Letos smo s sodelavcem objavili študijo, v kateri smo preučevali različne vidike digitalizacije na frustracijo zaposlenih. In ta raziskava je bila del širše raziskave, v okviru katere smo želeli preučiti, kako neka tehnološka invazija, torej to dejstvo, da smo vsi zelo povezani s tehnologijo, da se ne znamo odklopiti od nje, kako vpliva na neke posameznike in njihovo delovanje znotraj organizacije. In pa sva imela srečo, da midva sva raziskavo zastavila februarja, pa se je pa zgodil COVID, tako da sva lahko s to longitudinalno študijo ne samo ujela ta fenomen digitalizacije, ampak tudi COVID efektov. Tako da imava zdaj tako zelo dobro bazo podatkov, da vidimo vpliv tako digitalizacije kot tudi COVID-a na posameznika znotraj organizacije. Torej, šlo je za longitudinalno raziskovanje v 4 časovnih valovih, pred, med in po prvem valu pandemije v Sloveniji. Targetirali oziroma zajeli smo 198 članov delovne populacije v Sloveniji. Šlo je za reprezentativni vzorec na podlagi starosti, spola in področja dela. In tukaj je predvsem dodana vrednost tega pristopa percepcijske meritve, torej s subjektivnimi vprašalniki njih samih v 4 časovnih točkah. Torej, ključne 3 ugotovitve so, da tehnološka invazija dejansko lahko vpliva na samo smiselnost dela, ampak preko frustracije. Torej, da tehnološka invazija vpliva na to, da se nam poveča stopnja frustracije, ki jo doživljamo pri delu in hkrati to potem zmanjšuje naš občutek o smiselnosti dela. Hkrati pa je pomembna ugotovitev raziskave tudi ta, da naša zaznana družbena odgovornost, če vidimo, da naše podjetje dela je družbeno odgovorno, to lahko zmanjša negativni učinek frustracije na smiselnost dela. Naše ugotovitve imajo praktične implikacije na več nivojih. Najprej se mora organizacija zavedati tega efekta prelivanja kontekstualnih vplivov na zaznave pri delu in to tudi menedžerati. S tem pa v bistvu zmanjšajo frustracijo zaposlenih. Predvsem lahko to naredijo z omejitvijo nekih časovnih okvirov, v katerih je dovoljeno uporabljati digitalne naprave, naprimer pošiljati e-maile. Drugo, potrebno se je zavedati moči družbene odgovornosti podjetij, saj se je pokazalo, da v bistvu zaposleni lahko s tem močno vplivajo na to, kako doživljajo smiselnost pri delu, če vidijo v bistvu nek širši smisel, ki ga dosegajo tudi njihove organizacije. Članek kolegice Darje Aleksič in kolege Mateja Črneta je izjemen primer načel, katerim sledimo na raziskovalni dejavnosti Ekonomske fakultete Univerze v Ljubljani. Prva je znanstvena odličnost, torej kakovost v vseh pomenih te besede. Drugo, sledimo vplivu, torej družbeno-ekonomskemu vplivu, zanima nas, kako lahko prispevamo tej družbi. In tretje, tudi mednarodna odmevnost, to nam je nedavno priznala tudi ugledna mednarodna lestvica Financial Timesa.